november 9. 2021. To poročilo, incident, je namenjeno državnemu tožilstvu, namenjeno preiskovalnim sodnikom, policiji in pa seveda tudi vam, širši publiki. V njemu se bom skoncentriral na številka 1, opis dogodka, se pravi incidenta, ki gre v petek, novembra 5. 2021, ob 9. uri, ko se mi je pred medicinskim centrom Krka del poslovne enote splošna zdravniška na Sajdovi cesti 44 v Novem mestu zgodila manjša, vendar zelo pomembna nesreča. Na zemljevidu bi to zgledalo v Novem mestu samem. To je v Ločni. Ravno tukaj, ko prav hudoklin, ambulanta za pljučne in tako naprej, se prav tukaj, nasprot gasilskega doma tudi. Gasilski dom je na drugi strani Sajdove ceste. Tukaj. To je bila nesreča, ki se mi je pripetila, manjša nesreča, ki se mi je pripetila v petek, novembra 5. 2021, pred tole kliniko, kamor sem pripeljal ob 9. zjutraj svojo mati. Številka 2 se bom skoncentriral na opis ne samo incidenta, se pravi po opisu incidenta, se bom skoncentriral na zakaj je za mene tako moteče, boleče, da trije policisti niso na mojo zahtevo, ko sem se zglasil na policijski postaji, na policijski upravi, na novomeški policijski upravi, včeraj, novembra 8. 2021, da niso sprožili kriminalnega postopka oziroma preiskave proti predsedniku države Borutu Pahorju in njegovemu mentorju Milanu Kučanu, ki sta na povelje morda gospoda Lukašenka ali pa na povelje gospoda Putina hotela dosežti nekaj, kar mi je bilo obljubljeno med postopkom MK Ultra. A postopek MK Ultra je trajal 28 let, sem bil pripeljan iz Amerike v Slovenijo od leta 95, zdrogeran in se moral tukaj prisostovati ne samo dogodkom raznim politikom, ampak za vse kakšne stvari. Predvsem pa so imeli naši politiki tukaj v Sloveniji, ki so se uklonili nekako rekel, udbi. Udba, veste kaj je? To je bila jugoslovanska policija, ki še vedno deluje na območju Slovenije. Ker so mislim, da bojo v meni dosegli dobrobit podpore novi Jugoslaviji. Gospod Lukašenko, ki je poslal preko Boruta Pahorja, oziroma Borut Pahor je sam po svojih besedah odobril prihod beloruskega gospoda z imenom Sergej, katerega sem že identificiral na Poljskem. No. S tem, da sem kar dost promoveral poglede Rusije in tako naprej, oziroma morda celo sem bil precej kritičen do drugih vzhodnoevropskih držav in zahoda in tako sem je še sem imel takšno srečo, da si gospod Sergej celo prikazal v realnem življenju meni na Poljskem. Tako da imam dejansko dokaz za gospoda. Gospod se reče date.
imel za punco, oziroma še ima za punco eno Slovenko. Govorimo tukaj ne o namišljeni osebi, ampak realni osebi. Zame zelo moteča zadeva zaradi tega, ker mi je bilo rečeno, da če moji pogledi ne bojo v liniji Nove Jugoslavije, če moji pogledi ne bojo v liniji z proruskimi pogledi, potem mi bojo poslali pa eno tako. In me zelo mot, pri tem, ko vam bom razložil kakšno, no, gre tukaj za zgubo 28 let mojega življenja, kakšno, od tega je bilo 10 let psihiatrije, odprte psihiatrije. Drugih 18 let je bilo pa prikritih groženj in izvajanja mučenja nad mano z pomočjo oziroma preko psihiatrije. Hude stvari so se dogajale. 2 leti in pol po besedah ameriškega psihologa sem preživel zdrogeran. Zdrogeran. 2 leti in pol. Časovno gledano se pravi tukaj govorimo o 30 mesecih življenja, da sem ga preživel zdrogeran. Če je to to. Jaz sem še celo dvomljiv, če ni bilo več. Se pravi, problematiko bom opisal, za katere se čutim, da je slovenska policija ne samo izvedla ta postopek, se pravi, bom opisal ta incident, kaj se je zgodilo, ampak je preko tega postopka, katerega so izpeljali, z psihiatrijo, da bi zaščitila gospoda Pahor in gospoda Milana Kučana pričakovalo od mene, da bom podal izjavo policiji, ki bi me dejansko privedla pred, oziroma v roke psihiatrije, dala na koncu dokaz psihiatriji, da preko dala na koncu mučenja, izvajanja mučenja. Tukaj je šlo v ekstrem za zlomljenje, za poškodbo hrbtenice, tukaj je šlo za rakovo, mislim, da obolenje in na koncu, če se vse skupaj predhodno za, oziroma paralelno temu za zadnjih 10 let, kakor sem omenil, za psihiatrijo, za pregon preko psihiatrije, za uporabo psihiatrije, ni šlo več samo za zavrnitev do prava, do pravice, do zaposlenosti, ampak je šlo za odprti pregon psihiatrije, v katerem sem bil označen za, za paranoidnega šizofrenika. S tem, da so gospodje hotel izvest kot zadnji trik v bistvu dokazati preko postopka MK Ultra, preko pranja možganov, da je z mano le nekaj narobe, za kar bi jim služil celo video posnetek, zaradi katerega seveda sem se obrnil na gospoda Gazvodo. Kukor vidite, na gospoda Gazvodo sem se obrnil prvič novembra 8. 2021 ob 1.52 mi je pisal nazaj, da je možnost ogleda posnetka samo na zahtevo policije. Ja, zaradi tega je to naredil gospod Gazvoda, ker je hotel jeti na policijo in je hotel, da jaz podam eno prijavo, z katero bi sam sebe v bistvu uničil. Sam sebe bi dal v bistvu v roke psihiatru. Se pravi, da bi psihiatrom dal zeleno luč za vse laži, katere so predhodno sprožili proti meni. Pa sem gospoda potem še kontaktiral včeraj še enkrat. Vljudno sem ga prosil,
Vljudno sem ga prosil, obrazložil sem mu, da je to za mene življenjskega pomena. Prav tako ni hotel odgovoriti, potem sem mu pa danes še enkrat razložil, da je bil upleten, gospod Gazvoda je bil upleten v ta postopek. MK Ultra, se pravi od leta 1995, sem ga v temu svojem sporočilu tudi upozoril, da vekolikor mi ne bo omogočil pogleda v ta video, bom proti njemu, kakor ostalim policistom, kjer sem se zločil, s katerimi sem imel včeraj upravka, oziroma po zglasitvi na policijski postaji, s tem, da so mi odklonili pravico do pomoči, asistenco, do pogleda tega videoposnetka, proti njemu sprožil kriminalni postopek. To prvo bi želel, kot sem omenil, predstaviti incident. Incident zgleda najbolj enostavno bi bilo zame slediti videom, katere sem pripravil včeraj in sem jih tudi predstavil policiji. To je bil začetni video. V bistvu sem videl posnetek za policijo, se pravi, tale ima ta avto, ki prihaja iz te smeri. Jaz sem se pripeljal iz te smeri, tukaj. Se pravi, sem se pripeljal iz zgornje strani, tukaj, kjer sem prst pokazal, sem odstavil mamo dol, ven iz avtomobila. To bi bilo nekje tukaj, zato da bi ona lahko šla noter v kliniko, se pravi, ne? Vložil in potegnil sem avto gor, ampak vidite, da je veliko... In potegnil sem avto gor. Ko premeta iz te smeri, iz tiste druge pa ne. V bistvu na avto prihajam, ampak v zadnjič, ko sem bil... Ja, v zadnjič, ki sem pa bil, je pa ravno iz tiste moje smeri prihajalo veliko avtomobilov, zato sem se odločil, da bom ustavil avto. Tukaj, kot vidite, na nasprotni strani. Ja? Če bi tole zadevo objasnil, bi to zgledalo takole. Se pravi, pripeljal sem se iz te smeri, ampak ker je bilo veliko avtomobilov v moji smeri za mano, sem ugotovil s tem, da sem čakal na enega gospoda, da še tole predstavimo. To po nasrežo, se pravi, spet takšni, da obesti bil flash. Uparijo, na nasrežo, se pravi, spet takšni pokoli. Mesto zasedeno, ven. Ta zadeva tukaj, da se je večina, nekaj je bil tukaj, nekaj krvite avtomobilom, krvite, ni ga bilo niti v petek potem, a lepo sem potem, zdaj ga sploh ni, ko krvite, sem videl. Ok. Tukaj za mano, se pravi, je bil en gospod, tlale, ki sem ga videl, ki sem se pripeljal, da bo ven šel iz tega parkirišča, iz tega parkirplaca tlale za invalide. Jaz moram povedati, da nisem opazil tega znaka tukaj gor, nisem ga videl iz avtomobila. Ne rečem, da ga tam ni bilo, vendar jaz videl ga nisem, jaz ga nisem opazil. To je ena stvar. Se pravi Passat, Clio, gospod je bil že takrat, ko sem jaz mamo ven spustil, je tist gospod šel v svoj avto in s tem, da je on šel v svoj avto, sem jaz hotel, kakor sem omenil, počakati, vendar nisem mogel tega storiti na moji strani, ker je bil preveč avtomobilov za mano, ampak glede na to, da je tukaj zelo počasen promet,
sem se postavil na to stran, takole, ker v primeru, da bi prišlo vozilo iz nasprotne strani, ne samo da bi on mene, jaz njega bi tudi videl in avtomobili, ki so prihajali z moje strani, bi šli mimo, jaz bi se pa potem tudi med tem, ko bi ta gospod se vendar ven odpelil, zakaj je šlo tako počas, bil je pa obupno, obupno počasen, bi se pa jaz, seveda, moj plan v bistvu je bil, kar bom rekel, direkt jeti nazaj na njegov prostor. Se pravi, se je bil spustiti po dolinci dol in jeti kar v rikverc nazaj na njegov parkirni prostor. Se pravi, na tale prostor. Vendar se stvari niso tako zgodile. Niso se zgodile pa zaradi tega, ker če predstavim video številka 2. Tega sem tudi predstavil včeraj policiji, zato bom kar iste video uporabil. Mene je v veliki meri zmotilo dejstvo, da vozilo... In zdaj pa pogledajte, kje smo. V bistvu jaz visim dol. Ne? Visim dol. Zdaj, če bi bremzo popustil, normalno bi avto šel nazaj. Vendar je mene v veliki meri zmotilo dejstvo, kar poglejte. Evo, kar poglejte. Avto skoraj ne gre nikamor, ne? Spustil sem bremzo in avtomobil ni šel nazaj neki časa. Zadnjič, ko se mi je to zgodilo, avtomobil sploh nazaj ni šel. In moram še eno stvar pri temu pripomniti. Ročna bremza ni bila zategnjena. Ponavljam, ročna bremza ni bila zategnjena, jaz sem visel dol. Spustil sem zavoro, sicer je prišlo vozilo iz nasprotne strani, kateremu sem se hotel umakniti. Gospod invalid je bil še vedno tam, on še vedno ni odšel z svojim vozilom. Ampak avto ni šel nikamor, jaz čudna stvar, katera se mi še ni pripetila. Zgodilo se je, da zdaj pa interneta ni. Ali pa je zelo, zelo počasen. Hvala Bogu, internet je tukaj. Ok. No, takole bomo naredili tole. No, in takole bomo naredili. Oziroma, takole bo še nekje najboljši. No, in zgodilo se je, da je bilo tukaj, na tem mestu, ravno tukaj, parkirano vozilo Škoda. Točno tukaj je bilo rdeče vozilo Škoda, za katerega sem jaz vedel, da je tam parkirano. Gospod se pravi, z svojim vozilom je še vedno bil tukaj parkiran. Jaz sem bil tukaj, od zgore je prišlo vozilo in kaj, drugega mi je preostalo, kot z svojim vozilom se zapeljati oziroma spustiti takole paralelno zraven tega vozila tukaj. Ja? Malo počakati, da ta gospod invalid gre ven in potem zapeljati tukaj noter na njegovo mesto.
Ker kot sem omenil in kot se tudi tukaj le vidi, poglejte, a vidite sami, kaj je tole. Tukaj sploh nobene table ni bilo za invalide. Tudi Google Maps, poglejte tole stvar, tudi na Google Mapsu nobene table za invalide ni manjka. Se pravi, nekdo tukaj se s to tablo igra. Če se pa s to tablo ni igral, potem je pa to tablo ne vem kaj. Ali je včeraj nazaj postavil, ali kako je to pol. To je že zelo sporna zadeva za mene. Je pa še veliko drugih, veliko, veliko bolj spornih zadev. Nisem mi uspelo uresničiti te zadeve zaradi tiste bremze, ker me je pa čist nisem vedel, kako se je dogajalo in pa se mogo celo v rekvert zdati, se pravi vzvratno, in nisem zmanevreral toliko, da bi šel tukaj noter, tako kaj bi moral pravočasno, da bi toliko namotal, ampak sem se preveč dol spustil, potem sem namotal volan in bom, udaril sem v zunanjo stran vozila te škode, se pravi na stran voznika v sprednji blatnik z svojim iz potniške strani zadkom, no, v bistvu tole zgleda pa nekako, če bi ponazoril, tako lahko je tole zgledalo. To so v bistvu, tudi v bistvu dejansko, kako je to zgledalo. No, tole je, kako je pa ta nesreča, kako je ta zadeva v bistvu zgledala. Je bil problem takšen, da sem še celo bil prisiljen, potem, ko sem že dal v rekverc, a še vedno je nekaj držalo avto in jaz vam povem, da to ni bila moja ročna, ker jaz sploh uporabljal nisem, da se moral še dodati plina, da je šlo nazaj in naslednja stvar, ki se zgodi, je bil bum. V vozilo, v rdeče vozilo, kot vidite. Vidite, tukaj je že kar enih par takih stvari spornih. Gospod invalid je med tem odšel, zdaj pa bom opisal zadevo, zaradi katere jaz čutim, da imam pravico do preiskave, do uvedbe kriminalnega postopka proti gospodu Pahorju, proti gospodu Milanu Kučanu in pa tudi proti drugim ljudem, ki so bili vpleteni v to zadevo. Gre tukaj za veliko širšo zadevo, kot je samo to. Od minute 5.30 boste bili priča audio posnetku na policijski upravi Novo mesto, kjer sem se srečal z tremi policisti, ki so mi odklonili pravico do prijave, oziroma uvedbe preiskovalnega postopka, pomoči do posnetka, na katero se je sklicevala sestra gospoda Gazvode in potem sam gospod Gazvoda, saj predhodno do minute 5.30 boste pa slišali, kako je bilo, ko sem prišel na samo kliniko, kjer sem zahteval oziroma prosil za ta posnetek oziroma kako bi v kontakt stopil z osebo, kako bi do tega posnetka prišel. Tako bomo to. You see the person here, did you see here? Oprosite. Ali vidite gospoda tukaj? To je gospod Andrijanič. Gospod Boris Andrijanič je tole. A veste, zakaj ga kažem gospoda Andrijaniča? Gospoda Andrijaniča kažem zato, ker je, ko je bil mlad, zgledal
skoraj tako kot gospod Sergej v ogledalu. No, gospod Boris Andrijanič je bil meni tako kot moj dedek. Z eno besedo povedano. Omenim pa to zaradi tega, ker so bile take blesave stvari, češ, da sem bil, ne vem, da sem na podlagi, ne vem kaj, obrazov in ne vem česa vsega proti njemu deloval in ne vem kaj. Glede gospoda Sergeja. Gospod Sergej je veliko časa preživel v naši hiši tukaj v Novem mestu. No, to je resnica. Je gospod, katerega sem identificiral na Poljskem, v Strikovu, voznik kamiona, predhodno pa je življenje dal kariero čez kot vojak, kot poklicni vojak v Belorusiji. Tukaj ga je postavil Lukašenko, to se lahko gledate celoten dokumentarc. Srečo sem ga, tukaj tudi audio posnetek, tudi dokazal sem, da sem ga poznal njegovo punco. V določen smislu Sergej mi je pomagal, da sem ga identificiral, vendar so bile to pomoči iz nekakšnih drugačnih smeri, kot so na katero so računali, da bom jaz, oziroma da se bom spreobrnil v nekaj, kar nikdar del česa nikdar nisem bil. Lejte, jaz nisem nič proti Rusiji, jaz bom samo nakratko povedal, da za Rusijo in Srbijo, predvsem za Rusijo, bo bila velika država takrat, oziroma bo imela končno nekakšno vlogo za nas, pomembno vlogo, ko nas bo videla v sebi, oziroma ko bo bila replika Amerike, kjer imajo Skandinavci, Nemci, Francozi, Britanci in tako naprej obljubljeno deželo. Ko bo Rusija postala za nas obljubljena dežela, takrat, ko bo Rusija videla sebe v nas, takrat bomo tudi mi, Rusijo, lažje videli v sebe, še posebej zaradi nedobre preteklosti, katerih izkušnje imamo z Rusijo. Potem bo to ratala Rusija. Do takrat pa iz mojega vidika, veste, tukaj ne gre za rasizem, ne gre za nekakšne, ne vem, kakšne, kakršnekoli hočete poglede, gre čist za ene stvari, kot sem povedal samemu Sergeju med tem postopkom MK Ultra, ker je bilo veliko argumentov med njim pa med mano, čeprav sem bil zdrogeran, sem mu dal kar veliko problemov, ni mogel, dokler se ni pomiril s tem, da me je začel ravnati z mano kot s človekom. Potem je pa ugotovil, da se mu je to zelo spačalo, ker sem bil tudi jaz čist drugačen do njega, čisto tako povedano. Lejte, ta gospod je resničen, punca njegova, ja, jaz sem mu še predlagal, naj je ožen in tako naprej iz Slovenije. Stvar je takšna, da če jaz ne bi imel jugoslovanskih pogledov, če bi jaz se upal povedati, kaj se je tukaj dejansko dogajalo s Sergejem, ker Sergej je tukaj naredil zelo veliko drugih stvari, katere sem že predhodno omenil, vključno s tem, da me je porinil iz ene ograje tle iz Trške gore, da sem si glavo razbil, da sem preživel kar nekaj časa, oziroma sem me odpeljal v bolnico. Veliko drugih problemov na vsakem koraku, kjer je bilo to mogoče, so rekli, če bo bilo tako, potem ti bomo pa tega poslali. Ok, kaj natančno tu pomen tega poslali, oziroma kaj sem hotel včeraj, delno sem povedal policistom in česar, policisti, kateri so bili seznanjeni zelo s tem, niso hoteli zaradi političnega vpliva iz Ljubljane izvesti, se jaz ne pravim, da so to slabi fantje,
je samopraven, da delo včeraj niso izpolnil po svoji uradni dolžnosti. Je tole tukaj. Še eno zadevo bom omenil, preden se bom skoncentriral na opis nesreče. Kakor je razvidno iz, iz teh posnetkov tukaj, tudi to je ena od stvari, katere sem opazil. Zelo sem se potrudil, da gospoda ne bi nikakor, da ga ne bi nikakor posnel, kjerkoli. No. Ne vem, če bo sicer šlo. Ko boste avto nazaj pomaknil? Ne vem, kaj še enkrat bomo tole stvar naredili. Kukor vidite, in meni ta zadeva ni sporna, ne? Samo jaz bi rad, da tole, da se vidi točno, kaj se je tukaj dogajalo, kje so bila vozila parkirana, no, čist kola. Z zadkom je bilo vozilo, gospoda rdeče vozilo, se pravi parkirano tukaj. Tole tukaj, kar vidite, tale trak, zgleda, da je bil ta. Če je bil ta, moram še malo bližje pogledati, se bomo videli, pa je bil, pa se je nahajal v bistvu usporedno za tole črto tukaj, pred to rampo, se pravi, so ga potegnili tako. Sami ste verjetno opazili, da tale ovira tukaj s tem trakom, se pravi, s katerim se rezervira določeno mesto, tole tukaj, tudi, pa tudi tole tukaj, to so stvari, katere so, niso statične, se pravi, to se da premakniti, oziroma to se da, to se lahko premakne kamor se koli, se želi premakniti te zadeve, ne? Se pravi, tole, tale trak je bil tukaj, takole, in pred njim je bilo to vozilo rdeče, ta škoda, je bila parkirana, ne? Jaz, ko sem šel zvratno, sem pa udaril tle noter v to vozilo, kot ste sami videli. To je to. A? Ste avto nazaj pomak? Hotel sem videti, koliko škode je bilo, pa sem gospoda prosil, če bi avtomobil nazaj pomaknil. Spolnila svoje evropsko poročilo. Jaz sem gospodu predal kupon, tako kot je to pač se mora narediti v primeru nesreče. V bistvu, no, in to je bilo to, kar se tega gre. Moram omeniti, da nisem tukaj, da nimam tukaj fotografije od same škode oziroma samega videa, tudi to stvar bom še omogočil. Ok, bom vključil to stvar v video. Ok, zdaj pa pejmo k postopku, zakaj je bilo zame ta zadeva tako sporna, kaj se je tukaj zgodilo. Incident Sergeja. Se pravi, gospoda iz Belorusije, katerega je Borut Pahor pripeljal v Slovenijo, se je zgodil leta 2005. To je bilo na Volkswagen Polotu od mojega očeta, katerega je njemu policija slovenska, oziroma, kakor je Udba narekovala, so mu ga dodelili, ona naj bi v bistvu se ga uporabil za nekoga, ki preko katerega naj bi prišlo od strani mojih staršev oziroma tudi drugih politik in tako naprej, naj bi mene ocenili na podlagi njegovih zmogljivosti z njim, če seveda jaz zadostujem sploh normativom normalnega človeka nekaj v tem smislu,
ampak v resnici je šlo tukaj za ubijanje. Tukaj je šlo za razbijanje moje glave, tukaj je šlo za izvajanje mučenja in po Belorusiji in Rusiji in po Srbiji. Ma to je šlo že od leta 1995. Tukaj je šlo za prikrivanje, tukaj je šlo za uničevanje Slovenije. Kar veliko slovenskih življenj je bilo zgubljenih. Medtem sam pa se zgubil 28 let življenja. Mislim, to je življenje, kjer človek ni imel pravice do dela, do normalnega življenja, česarkoli. Vse uničeno, razbito, zdrogeran po celi Sloveniji, dobilo grožnje. Takole je. Gospod Gazvo, da njegova klinika je men znana v leta 95, ko to še sploh ni bila njegova klinika, to je še sploh predno je šlo to v njegove roke, je ta gospod delal v tej kliniki, kot mi je sam povedal, ne bo šlo, če, ga ne boš, če me ne boš identificiral, je rekel, ampak je že dovolj, me boš identificiral, če boš povedal, da sem jaz predhodno. Zdaj on dela tukaj dol, ne. Predhodno pa, kakor mi je bilo znano, je pa delal gor. Tukaj smo zadevo končali. Se pravi, to je to, to je bil prehod iz državnih v, nove, v njegove privat roke. Čisto tako bom povedal. Leta 2005 je Sergej pripeljal mamo tukaj, jaz zdrugeran z njim v avtomobilu, z mojimi starši, z njim, to se je začelo pa tisto uvajanje. Nekaj, kar je bilo predhodno, se je že zgodilo. Tukaj je bil psihiater Peter Kapš v hiši naši, bili so tudi drugi politiki, bili so tudi politiki, se pravi. Tukaj govorimo o lokalnem psihiatru Petru Kapšu, govorimo o politikih, zdaj pa govorimo o enem Belorusu, ki ga je poslal tukaj Lukašenko, da bo čim več izvedel v mojem okolju, kje jaz živim, s kom poslom, kdo so moji prijatelji, vse, da se bo čisto vse orientiral, oziroma celo podrobnosti o izdelkih, kateri se prodajajo v mojem območju, kjer živim. Takole je. Gospod Sergej je potegnil avto v Rikvrc in ga je prebil tukaj v en avtomobil, ki je bil parkiran. In lastnik tizga avtomobila je bil glih oče od tega očeta, glih oče od tega sina, ki je bil v avtomobilu, ko sem jaz v njega ruknil. Se pravi, predhodno je bil Volkswagen Polo, a moj oče pač te Volkswagen Polo te vedno imel, za katerega mi je bilo rečeno od strani gospoda Pahorja že predhodno, da tega dokazati ne bo mogel, ker je avtomobil šel v razgradnjo, tako je vsaj sotrdil, sicer pa veste, kako je to. In tukaj imamo očeta od gospoda, v katerega sem jaz porinil avto, se pravi voznika v Krki, ki takrat, če sem jaz prav razumel, je bil on še voznik težkih kamionov. Se pravi, delal dostave. Potem pa, ko se je enkrat upletil ta moj postopek v MK Ultra, tako se je kar veliko ljudem zgodilo, je dobil promocijo. Se ga pa promoviral, sem mu pa eno boljšo tako delovno mesto dobil, da je pa se delil bolj tako, ne vem, bi obiskoval določene, se mi je zdelo klijente, tako kot lekarne, nekaj tazga, se z njimi in jim dostalo v robe nekaj v tem smislu, ker je bil tudi po celi Sloveniji, pa tudi ne vem, morda tudi kje druge, jaz ne vem. Vendar tizga s težkimi kamioni, z dostavnimi, takimi vozili ni bilo več. Dubo je promocijo dela po vetovarni zdravil Krka, direktor Krka mi je sam povedal, da če bom začel od Krke in tako naprej, glede tega, potem dela za, ma se dela v Krki, tovarni zdravil Krka itak za me nikdar ni bilo. Tam se je izvajalo nasilje nad mano. Tako da sploh, kaj gospod direktor Krke govoril, s tem, takrat, ko sem bil drugeram, sploh ne vem. Kukor vidite, tukaj je sika iz novembra 5. 2021. Na njegovem avtomobilu so bile praske, na mojem pa, oziroma na očetovem, ker tu je od mojega očeta avto, pa je prebilo tisto plastiko. Kakšne večje škode pri takih hitrosti ni bilo, vendar
vseeno škoda je pa bila. Ko se je ta nesreča, Sergej, zgodila leta 2005, sem ga jaz vklical za debila. Jaz sem mu povedal, sem mu rekel, on, dogajalo se samo take težke skus. On je imel vedno take čudne stvari, ni pa bil on edini. Recimo gospod Donald Trump, ki je bil tukaj v naši hiši, ki je prišel, se je leta 98 zastrupil z, ne vem kako se reče to po slovensko, pomegranatna jabolka. Doktor so mu jih drugi rihcali, je bilo vse v redu, je gospod rad pil sok. Potem pa enkrat si je moral gospod sam pripraviti, oziroma menda celo, da si je sam znal že pripraviti. Je bilo pa enkrat gnilo ta jabolka in se je gospod zastrupil. Grozno je bilo. So ga pa ujčkali tako kot dojenčka. Ko se je gospod zastrupil, so bili vsi moji sosedi na nogah, policija, vse. Iz gospoda pa drugega ni prišlo, kot nedobra so ta jabolka, ta nedobra, strupena, no good, pomegranate apple, no good. Lejte, jaz jih nikdar nisem probal, ampak že ko sem bil zdrogeran, sem videl razliko med njimi pa med zgnilimi. In sem ga ob priložnosti tudi oklical za idiota. Se pravi, jaz sem imel navado, s tem, da sem videl ljudi, kaj so počeli okoli mene, s tem, da sem bil zdrogeran, jih včasih tudi nasloviti kot idiote. Z mano so tako ravnali, poniževali so me, sami so pa delali stvari, da vam povem. In potem so meni tudi tukaj nastavili, češ, da bom jaz tudi tu ponovil, oziroma celotna stvar ponovitve iz tega mučenja, izvajanja mučenja nad mano na to MK Ultra, ki je trajala 28 let sporadično, se pravi občasno, je bilo vse tisto, kar sem jaz koga označil, kar so delali, pa še dodatne stvari, katere so mi obljubili, da bojo, je bil nekakšen izdelek takih zadev proti meni, potikovan, od katerih je bil pa ena tudi ta nesreča s tem avtomobilom. In potem, tako so mi tudi povedali, da bo odlomljena hrbtenice, na Poljskem preko dela, kjer sem moral vzdigati nad 15 ton materijala dnevno, med 12-urnimi delovniki, med 15 do 20 ton materijala preložiti, vzdigant dnevno. Ni mogoče, da bi se izognil poškodbi. Predhodno do napadov z, kako se temu reče, directed energy weapons, se pravi z raznimi sevanji, z 5G, ne vem, kakšne metode so uporabili, ki te čisto popolnoma odzame spanec, oziroma ti ne dovolj, da bi človek dobil spoh tam na 3-4 ure spanja na dan, s tem, da imaš, prišlo je tudi do zastrupitve, kakor se temu reče lymph nodes, do tega, da so mi obljubili, da za končno, bezgavke, se pravi. Raka bezgavk. V končni fazi to raka bezgavk pa take zadeve, sploh, kako so oni te zadeve dosegali, zelo enostavna objasnitev je. Nad mano so izvajali nasilje takšno, da tudi ko sem bil zdrogeran, da mi ne bi dovolili kakršnega koli početka. Se pravi, da te majo vzdigi in ga
ena, dva, pa tudi tri dni brez spanca, se pravi, ljudje grejo spat, nekdo in se menijo, nekdo drug te dobijo roke in greš hoditi, greš gor, greš dol, vsekakršne bedarije ne dovolijo, da bi tudi ko si zdrogeran, moraš dobiti počitek. Crkneš, če ne crkneš. Kuk škode, fizično so mi naredili, pravzaprav je vprašljivo, ni šlo tukaj samo za ruske, beloruske, ampak je tukaj za ameriške, britanske, nemške in tako naprej. Te zadeve so pa dosegli, oziroma, da sem jaz celo norčeval se iz težkih bolnikov nevrotikov, a veste, da po mojem najhujša bolezen na svetu, kar sem jaz videl s svojimi očmi, je bil nevrotik. Mislim, da to je bilo hujško človek, ki ima probleme s hrbtenico. Je prišlo do tega, da sem, kaj bom užalil, se tazga človeka ne moreš užaliti, to je golazen itak. Ampak hotel so pa, da jaz to vidim kot češ, da sem jaz užalil. Ene dva težka nemška nevrotika tukaj v Šmarjeških Toplicah, pa celo paleto tam po Evropi, pa po Ameriki, razni ljudi, ki so imeli razne in srčne težave in nevrotične in pač vse kakršne težave. No in tudi te stvari so oni dosegli na tak način, da je bilo čist od mene, je bilo pričakovano, da jim bom pokazal prst v obraz, da jih bom užalil, da jih bom karkoli že izrekel. Na podlagi tega, da se je to tokrat ponovilo, oziroma scenarij, da tako boš ti bil. Vsakič, ko so me pripeljali pred kogarkoli, če niso dobili od mene kakšnih takih, je to trajalo toliko časa, dokler ni iz mene prišel nekaj tazga. Potem je bilo pa tako boš ti bil. V primeru, kot sem povedal, to ne zadeva samo gospoda Kučana in Pahorja in glih zaradi tega sta tako močna ta gospoda. Glih zaradi tega je gospod Putin, gospod Vučić, Aleksandar Vučić, zaradi tega so te ljudje tako močni ratali. V primeru tega gospoda tukaj, to je pa mož od Ursule von der Leyen, je zdaj evropska komisarka, njegova sestra je odmrla od raka in sem njemu tudi pokazal in prsten vse skupaj. Gospod mi sploh ni bil všeč, ker je bil navaden manipulator, lažnivc, kronični lažnivc je bil. Isko je povod nekaj, da bi se lahko nad mano znesel s tem, da je nase prevzel celo, kako bo v meni, v mojemu življenju odločeval preko samega postopka zdravljenja, samo zdravljenja raka, češ da mi je bilo potem med tem postopkom MK Ultra vse objasneno, kako se sam sebe ozdraviti od raka in tako naprej, lejte. In na konc se ta svinjarija dobesedno prenesla še na to zadevo tukaj, ki pa potem, da so me lažno označil za paranoidnega šizofrenika leta 2012. Več o temu, kako je do tega prišlo, se lahko tudi preberete v moji pritožbi. Jo bom podal na svoj Auser Times, kaj se je dogajalo na Norveškem, kako so me predhodne iz Norveške v Slovenijo prepeljali in tako naprej. V glavnem, ker je to Rus, ne, Sergej je Rus, in pač, da vse skupaj naj bi bilo tako narejeno, da s tem, da bi jaz trdil, da tukaj je sploh avtomobila ni bilo, tega jaz nikdar nisem trdil, da ga ni bilo, ampak tako naj bi trdil zaradi pranja možganov, katerega so izvedli nad mano, bi tisto, kar so proti meni trdili leta 2012 in za čigar podlage nikakršne niso imeli, postale zame celo realnost. Se gospod Gazvoda, ki je bil upleten v postopek
od leta 2000 oziroma 1995, vendar ima kamere tukaj na svojem poslopju. Bom takole povedal, kako daleč so šli. Šli so tako daleč, da vse drugo bi lahko dokazal, mi je bilo rečeno, samo tega tukaj, tega znaka pa policije, kakor mi je bilo rečeno, ne bi mogel dokazati. Kaj seveda bi lahko dokazal? Dokazal bi, da sem norc, če bi sledil navodilom policije. Saj bi v tem primeru sam povedal, da je tukaj sam sebi bi obsodil s tem, da bi rekel, da tukaj vozila ni bilo, oziroma kakor so meni možgane prali, da bo vozilo prišlo iz garaže, medtem, ko bom bil jaz tukaj na hribu, se pravi, bomo organizirali splet dogodkov, ki te bo prisilo točno v to situacijo, ja, to sem naredil. To je situacija, ki je bila po besedah gospe Prokšljeve, se pravi psihiatra, ki mi je hospitaliziral leta 2015 s tem, da mi je povedala, če boš samo še enkrat omenil MK Ultra, bo šel v bolnico. To se je tudi zgodilo. Gospa pa je bila upletena v mojo MK Ultra, jaz ne vem, od kdaj, od leta 1998, jaz ne vem, koliko časa je bila sploh upletena. Takrat, ko boš ti tukaj bil na pranje možganov, se je glasilo, takrat, ko boš ti tukaj bil, čakal na tisto vozilo, bo tukaj v garaži, bomo mi tukaj se prepeljali čez garažo, tisto, kar ste videli, da se odmakne, oziroma tukaj se sploh ne vidi, bomo čez pripeljali tukaj se bomo tukaj postavili, odzadi za nami bomo postavili tist trak, in ti se boš spustil nazaj, ker bo prišlo vozilo iz nasprotne smeri in ker nas ne boš videl, se boš prbal noter v naše vozilo. Ta zadeva se pa ni končala tukaj. Gospod iz rdečega vozila, se pravi uslužbenec tovarne zdravil Krka, je mene osebno imel noter v avtomobilu, kakšno natančno, ne vem, če je bila to škoda, ta škoda, ampak je bilo vozilo, v katerem so me imeli leta 2015 s tem, da je vozilo šlo vzvratno pred nami. On je rekel, si noter, smo noter in jaz se ti prbijem noter takole in je pritisnil na gas in bom, smo se zaletela noter v vozilo, ki je šlo počas proti nam. Tolik deleč je šla novomeška policija, tolik deleč je šla slovenska psihiatrija proti meni osebno za gospoda Milana Kučana in gospoda Boruta Pahorja, za gospoda Lukašenka in za gospoda Vladimirja Putina, za gospoda Aleksandra Vučiča. To je tisto, kar mene moti. Mene moti, da je gospod Sergej iz Belorusije mene pelil v garažo, pa mi je trdil, da mogoče bom imel še šanso, če bom zvedel, da je kakšna kamera, če bom najdel noter v garaži, da bom lahko koristil za dokaz, da so se v tukaj ven pripeljali. Mene moti to, da so verili, da gospod iz Bršljina bo kupil ta objekt. Moti me to, da so mi trdili, da bom moral k njemu jeti hiter dobiti dokaze od njega, ker gospod Gazvoda je del tovarne zdravil Krka, oziroma ima tovarno zdravil Krka in ne bo omogočil tega. Gospod Gazvoda je imel sam svoje, je bil sam svoj režiser, on je sam videl svoje stvari, bom rekel čist po svoje, ne bom rekel, da je slab človek. Imel je različne scenarije, kako in kaj, ampak samo od sebe pa teh zadev ne bo dal ven. Oziroma vprašanje, zdaj, če jih bo sploh dal ven, oziroma vprašanje sploh, kaj bo. Verili so, da bo tukaj trgovina ta z barvami. Vodil me je gospod Sergej Gor tukaj, kjer je ta wellness club, ali bil odprt, takrat že uradno ni bil, ne vem, ker mene tam gor, jaz tam gor nisem hodil. Se pravi, da so imeli kar zadevo lepo
pripravljeno, kako bojo, kako bom jaz sam sebe videl pri tej zadevi. Tukaj je kar video, katerega sem naredil, natančno tako, ko so oni od mene zahtevali, da bi ga ustvaril in da bi sam sebe uničil. Delno vam ga bom tudi seveda predvajal. V bistvu tale video zdaj glih nekje ni na voljo, tukaj pa vidim, da imam še tist drug video, katerega bom uporabil potem za naknadne dokaze. Sej ni tako važno, ampak stvar je v temu, da ravno tukaj za kliniko, o, kako sem vesel, da je ravno tukaj tole. Okay. In tu bi moralo pa glih tole biti, tole okno tukaj. Je bil pleten tudi en Srb za svojo sestro, tudi od leta 95, ki je tudi imel spor, ki je tudi trdil, potem so tudi trdili, da je gospa Prokleševa od tukaj. Tu so prav hotel na tak način zrežiserati, da vsakič, ko bom pripelil mamo, ko bom z mamo prišel tukaj, da je ona pač, da živi tukaj, ne. A te ljudje so bili tukaj upleteni, vsa ta plava laguna tukaj, ki vidite, vse to tukaj. Tudi gospe tukaj iz Laboda, samo še ena dela, drugače bila pa druga uslužbenka, ki je bila, zno, katera pa se je, kakor se po mojem spomnim, se jo pokojila leta 2017 njena kolegica, ki je zno delala, Bog vedi, ne vem, 50 let. Ena je pa še zmeraj tam. Obede so mi obljubile, da ne boje pomagale pri zadeji, ipak hvala lepa za Slovenijo. Tukaj gospod z svojo računalniško trgovino, mislim, da nisem prepričan, če je bila leta 2015, je že kao uno, da jo je imel. Tu so take nevarne stvari, kar rečeš, ki je tako mehna trgovina, da jo daš lahko skupaj stvari vržeš noter v eni uri v bistvu. In lahko rečeš, da je bila ali pa da ni bila, če nekdo ne hod tukaj, ne bo vedel, ali je bila ali ni bila odprta, ni važno. V tem stanovanju tukaj Srbi, tukaj me je vodil, vodil me je po celi zgradbi gor, frizer tukaj, seveda bi odprt in tako naprej, ne, jaz tukaj nikdar ne hodim. Na Petrol, da naj zvem, Labodo, da naj zvem, gasilcem, da naj zvem, če ima kdo kamero, da mi bo pomagal, da bom dokazal seveda, da se je to zgodilo, se pravi, da so oni tukaj, kakor so meni rekli, tlele čez se bomo pripeljali, tukaj čez, tukaj bomo pa avto parkirali in čakali, da se boš ti nazaj spustil, pa da bo karambol. Ok, se pravi, da tukaj imamo dokazano flash mob, tukaj imamo dokazano psihiatrijo, to operacijo je izvedel gospod Peter Kapš, to je psihiater, ki je motiviral moje starše za mojo mamo, če lahko tako vidim, pa v bistvu veste, da jaz tega glih ne morem tako videti. Ampak češ do samostojnega načina, da bi se jaz naučil samostojno živeti, jaz mislim, da tako ni bilo pri celi stvari, ker sem bil kar posiljen med tem odvrnite od Poljske in tako je bilo celo življenje posluževati se nekih stvari, katere v bistvu nisem hotel. Metode so bile pa toksične, se temu reče, ki so se uporabljali, da bi užival take stvari nezdrave in tako naprej, sam sebe stropil. Lejte, to so tiste zadeve, katere sem želel prijaviti policiji, to je bilo včeraj, se pravi novembra 8. 2021, za katere je policija še kako dobro vedla. En gospod je bil podoben Sergeju iz Ukrajine, se pravi dva Sergeja imamo tukaj, eden iz Belorusije, drugi iz Ukrajine, oba dva sta pa Rusa.
En Sergej iz Ukrajine je bil tako podoben temu gospodu tukaj iz policijske postaje, da ga je Sergej iz Belorusije dejansko je mislil, ko je ta prišel pred njega, tukaj iz policijske postaje, ga je zamenjal za Sergeja iz Ukrajine. Tolk mu je podoben. Tolk mu je podoben, tolk se ga jaz dejansko spomnim, da je tudi Sergej tukaj, ki je gledal slike od gospoda Borisa Andrijaniča, ki je bil dejansko tako kot moj dedek. Nadomestil je v bistvu mojega starega očeta, ta gospod tukaj. Jaz bom povedal takole. Vsi trije policisti upleteni, vsi vejo, zakaj se gre pri celi stvari, vendar mi je sama policijska postaja namigovala, da se bojijo tistih tam iz Ljubljane, zapravo pa gospoda Milana Kučana in pa gospoda Boruta Pahorja. Je pa takole, drage moje dame in gospoda, kakor bi jaz želel prst uperjati samo v njih, je tukaj veliko večje odzadje od tega. V to zadevo, oziroma da bi zaščitil umenjene, so se upletali tudi iz Londona. Iz Londona je bilo pa tako, da je princ Andrew, ki je vozil včasih Bentley, včasih je vozil Jaguar, v Londonu men pokazal na kar nekaj, kot mi je pokazal, kako se mu nekdo prbije not od zadej, kako ljudje nastavijo avtomobile, tako da trdil je, da ko gre nazaj, pa išče odškodnine in tako naprej, da hoče on, oziroma gospod Andrew, Windsor, Battenberg, Mountbatten, če hočete, princ Andrew iz Londona, brat od princa Charlesa, me hotel zajebati po domače povedano na tak način, da je trdil, da bo jo tu men naredil, zato, da bom jaz videl s svojimi očmi, kako se lahko da človeka zajebati s tem, da ko gre v rikverc, da se nekdo postavi njemu od zadej in ti mimo grede v njega rukneš in polo na tebe zahteva odškodnine in da bo tu on osebno zahtevo, da se men naredi, zato, da predno bojo oni meni spačali denar, da bojo videli, da ga niso izpačali kakšnemu idiotu. Ko sem se pojavil nazaj še isti dan, se pravi novembra 5. 2021, zato, da sem posnel celo zadevo, se je pred mano, tako kot mi je bilo rečeno, da bo. In to je vse posneto, veste, ker ena stvar je tisto, ki so roke držim, druge pa so pa drugi snemalniki. Se je pojavil kamion, tako kot se rekel, ko so mi pravi možgane, to bi pomenilo good job, dobro narejeno delo. Na katerem je pisalo Zara. Zara Phillips pa je bila nečakinja gospe kraljice Elizabete, katero so mi tako obljubljali, da bo bila moja ženička in tako naprej. Sej, to bi bilo noro vse skupaj. Res bi bilo za psihiatrijo, če ne bi jaz dokazal imel za celo stvar. Zato, če ste morda slučajno v kakšnih dvomih glede dokazov, vas pa vabim tukaj na svojo spletno stran. Tukaj sem še dodal ne vem koliko dokazov tukaj iz Slovenije o obstoju tega MK Ultra postopka, si pa lahko pogledate ne vem koliko dokazov. Tukaj sem dol, kjer sem identificiral ljudi na Češkem in na Poljskem in v Sloveniji, pač kjerkoli sem bil. Tudi v Ameriki, recimo nekaj tazga, kot je Camp David, še hujško, če bi se spustil v Belo hišo, katero bih tako lahko identificiram, sigurno da najdem stvari, katere niso dal v publiko in tako.
privatne posesti od gospoda Busha in od Clintonov in tako naprej in od Gora in tako naprej. Vse, od vseh teh politikov, vse te zadeve so meni znane. Vse, če ima kdo kakšne, slučajno kakšne take, da dvome ali kaj tazga, no, se to ni potrebno. To je vse tukaj gor, to je to. No, zdaj pa, ker sem tako dobro naredil to zadevo, oziroma končal s tem poročilom, zaradi katerega tudi upam, da se bo začel kriminalni postopek proti omenjenim, ja, gospod Trump in tako naprej, vse te gospodje, vse te stvari, za katere sem bil jaz kriv, jemo to na stran, korak po koraku, tukaj imamo opravka z ljudmi, ki so hoteli kaj lepše, kot, če se izrazim, so vprašali Britanci, oziroma princ Charles, Harry, William, so tukaj, ki so me pripravljali, so, ker mi je pač bilo obljubljeno okoli pol trilijona dolarjev, se pravi, tukaj imamo okoli 500 milijard dolarjev, da če bi mi uspelo dokazati ta primer kot realen primer. Dobil zeleno luč od naših vrlih politikov, češ, ja, ali bi ga dali, ali bi ga zamenjali za Jugoslavijo, se pravi, namesto denarja, da bi dal mene Britancom v roke oziroma, da bi me uničili, se pravi, za ceno vzpostavitve nove Jugoslavije, se pravi, za zvratne usluge, za povratne usluge pa bi Britanci, Američani očitno, da tako sodelovali, pri tem podprli dovolj Rusijo in Srbijo, da bi do take mere, da bi se vzpostavila spet nova Jugoslavija. Vse slovensko prebivalstvo je posrano do konca. Policisti pa, kot vidite, sploh se ne upajo postopka, v postopek dati zadeve in jih preiskovati. Zahtevam, da se ta zadeva začne, da se tukaj sproži postopek, preiskovalni postopek, da policija, sodstvo, stopi v kontakt z realnostjo. Glavni osumljenec te zadeve je gospod Pahor in gospod Milan Kučan. Hvala za ogled tega videa. Zdaj pa tam od 5 minute in 30 sekund, se pravi, do klinike, kjer se je gospa pojavila, me je gledala čez tisto masko, tako kot, da sem, mislim, da je bilo neke dve minute pa pol prednje sploh prišla do vrat, ker noter se ne sme brez PCT potrdila, jaz pa ne rad te stvari počnem, v bistvu. Vzanč mi je povedala, ne smem not, pa nočem več notjeti, čistko povedano. Prišla nekako sovražno v moj obraz, tako kot da kaj spoh tle delaš, kaj spoh, kako se upaš spoh tukaj biti in tako naprej v takem smislu. Ne, jaz mislim, da je v redu, gospa. Nič proti gospe, nič niti proti gospodu gazvodi. Če se pa te stvari ne bojo izvedle, in gospodu gazvodu sem dal upozorilo glede tega, kakor sami policiji, potem bomo pa te stvari drugače. Oziroma, jaz se bom teh stvari kar lotil, karkoli. Tukaj se pravi, podajam v postopek svoje poročilo, zaradi katerega zahtevam, da se ta preiskava začne. No, vse zadnje, tudi jaz ne maram imeti tudi ene kazenske točke na svojem dosijeju, na svojem vozniškem dosijeju. Jaz sem poklicni voznik v bistvu. Jaz imam licenco CE, s katero sem upravljal tudi težka vozila po Združenih državah, nekaj sem se sproval pa tudi tukaj v Evropi, ampak to je enostavno, to ne gre. Se pravi,
Želim, da se uvede kriminalni preiskovalni postopek takoj proti gospodu Borutu Pahor in gospodu Milanu Kučanu. Tukaj je Slovenija. Tri stvari, katere moram še omeniti, predno končam ta video. V naslednjem videu pa vas tudi vabim, da slišite moj odnos do človeka, kateremu sem povzročil tudi karambol, da ne bi kdo dobil kakšno napačno idejo v meni. Prva stvar, ki mi je prišla na misel, ki je prišla do tega karambola, sicer manjšega, vendar mi je bilo neprijetno, izjemno neprijetno povzročiti kakršnokoli nelagodnost komorkoli v življenju. Tako mi je bilo tudi v tem primeru tukaj zelo neprav, zelo mi je bilo, težko mi je bilo, ker sem človeka v bistvu zbudil tisto jutro, tako sem si vsaj mislil na zelo neprimeren način. S tem, da sem stopil iz avtomobila, sem vprašal, če je vse v redu z njim. No, to so stvari, katere boste slišali na posnetku v naslednjem videu, potem katerega bom predvajal. Se pravi, varnost drugih oziroma tudi počutje drugih mi je na prvem mestu. Druga stvar, katero bi omenil, je gospod v videu, tudi katerega v audio posnetek, katerega bom predvajal kot naslednji video, glede na tukajšnjo nesrečo, omenja 150 evrov kazni, kakor boste slišali v naslednjem video posnetku. Zaradi tega, ker so mi rekli, niti pomisel ne na policijo jet. Če bo šel na policijo, bo bilo samo še 150 evrov kazni ekstra. Tretja stvar, katero bi omenil, mehanik, katerega moj oče uporablja, ga je uporabljal že vedno. Upleten v to zadevo skrajno proti meni. Ta človek se je udeleževal pretepan. Izvajanja mučena naprav men. Gospod je iz Rateža. Ta gospod je zgradil Kozovc, oziroma ga je končal leta 2010. Ga je končal. Med 2008 in 2010. Ta gospod je men povedal, oziroma isti dan, ko so šla z mamo k temu gospodu, je gospod nastavil še stiropor, plošče in take zadeve, da bi me jaz spomnil, da glede teh napadov, katere so izvajali za pomočjo tega orožja, ne vem, mikrovalovnega ali kaj, ali 5G, ne vem kaj. Zame edini način, da se temu izognem, to sta bila dva načina, na katerih so ustrajali takšni gospodje, kot je ta gospod mehanik, ki izmeraj popravljal od očeta karambole. Gospod, ki je v bistvu kar velik denarja, bogat ratil na račun mojega fatra, ker je moj fatr mu velik biznisa pripeljal, tisto, kar je njega zadevalo, tistih karambolov, še več pa drugih ljudi. Ta gospod in njemu podobni so ustrajali zaradi psihiatrov, navodili psihiatrov, da naj bi si gor na podstrešju, ker zgradil eno iz stiroporja uto, toplo, kamor bi šel lahko gor delati na računalnik pa spati. Druga kombinacija, mama je tudi osigurala se, da je ključ od zgore, od vrat, da ga je pustila v vratih, se pravi od podstrešja, kakor je rekla, takole, da visi dol iz kluke, ker so mi govorili, da me bojo ubil noter v tej sobci not za radiacijo. Nikar tukaj ne spi. In ko sem bil zdrogeran, so tudi naredili eno palačo iz stiroporja, katero so mi kazali kot edini način, da preživim. Pa so poslarije tle zganjali noter, so imeli razne kombinezone take, da naj si kupim ne vem kaj, kakšen kombinezon, ki me bo obvaroval proti radiacijo in ne vem kakšno slarijo vse. Na vse zadnje naj grem noter v šupo, tam, kjer so blekure notprej, in naj si na vrh zrihtam, da bom lahko gor bil, da ne bo bilo radiacije.
na take parfukenarije. In ko smo šli z mamo isti dan k temu gospodu, je tako naredil, kot je obljubil. Pustil je en kup tistega nov stiropor, kupil pa ga je dal tam. Mi dva ga nismo mogli najti. Vse, to, vse te stvari, ki sem omenil, so audio posnetke imamo od vseh teh stvari. Pa tu je res idiot, ki je ustrajal, češ, da jaz ne maram očeta, da jaz ne maram mame, da jaz njih sovražim. In zaradi takšnega sovraša kot mam, bom jaz tudi pritisnil, češ, z svojo, da bom ustrajal na temu, da so me, da me je mama tam pripeljala za to, da se bom, da bi me, da bi mi z avtomobilom od odzadi, da bi se mi nastavili, pa da bi se jaz noter prbu, zdaj bom pa, da bom jaz njih dobil, tu bom pa po, po besede gospoda Franka iz Rateža, ličar, popravlja avtomobile, tudi bilo upravičeno potem, da me bojo psihiatri zajebali. Čisto tako povedano. Ne, gospod pa ne bo nikdar priznal, ker, takrat, ko sem ga vprašal po njegovih, kako in kaj. Če ima kdo kakršnekoli dvome, jaz s tem gospodom nisem niti komuniciral v realnosti kdaj, vem pa točno, kako se je njegova hiša gradila, kako je dograjeval. Še predno se je gospod odložil, ne bo boči zajebal. To je bilo takrat, ko sem bil še v Ameriki, gospod Frank. Jaz se pa še vse spomnim, kako ste takrat, kadar sem bil tam, kad ste me tam pripravljali, kadar ste me malo obvestil, da ste kaj dogradil. Vse še se spomnim, kaj ste dogreval, kdaj in kako. No, tako je šla ta zadeva. Tu so dve zadeve, katere bi omenil. Tukaj se lahko pogledate avtoposnetek, oziroma posnetek, česa sem vam tudi omenil, da se ne bo slučajno kdo, in to bom tudi predvajal v naslednjem posnetku, da ne bo slučajno kdo mislil, da sem jaz kakšen človek, ki mu ni mar, v bistvu res za ljudi. Mater, na vašem avtomobilu še praske ni. Ampak pola je pa dobro roko, rej. Ja, to je letno tudi. Na naslednjem posnetku boste videli gospoda tega, je bil tudi precej agresiven, češ, da se moram jaz naučiti voziti, pa take stvari, vse boste videli. Malo so probali sprovocirati tudi, pa tudi malo strahovati, pa take zadeve, tisto, kar se je izvajal, takrat, ko sem bil zdrogeran, so probali uživeti malo tukaj, da bi porinili v tako skrajnost. Tukaj boste tukaj lahko tudi slišite, da jaz tudi mami, katera hoče te stvari kar tako urediti, zaradi tega, ker takrat, ko se je tista nesreča zgodila leta 2005, je menda račun bil zelo velik. Ne vem, koga je bil so starši takrat, račun naj bi bil zelo velik. Tretja stvar je zavarovalni agent očetov. Prvič, da ni uredil kasko zavarovanja, je tudi osumljenec upleten v to zadevo, ki mi je povedal, ko sem bil zdrogeran, on je bil v to zadevo popolnoma upleten, no, mi je povedal, zavarovanje je vedno bilo samo letos ga ni kasko. To pa pomeni, da bo oče oziroma mama, da bo jim morali sami kriti strošek popravila na Volkswagen Polo, to na očetnem avtomobilu, za voznika pa je bo krilo zavarovanje. No, mene bo pa še zmeraj vsekale točke in tako naprej. Ne? Se pravi, tukaj imate še en dokaz. Ja, ena pitica je prva. Mama ostraja na temu, da nobene škode na avtomobilu ni. Gre ponudbo naredi na 20, na 50 evrov. Mislili, da bom jaz za to stvar ugriznil. Ne. Tako kot sem povedal, men na prvem mestu je varnost človeka in tudi počutje človeka, že če varnost ni v vprašanju. Ker to so dve stvari, ki mi ni všeč, povzročam ljudem, ljudem kakršnakoli nelagodnost, problem v življenju, to ni. Moj, v temu jaz ne vidim pomena. In tukaj lahko tudi slište, da sem miril mamo in da sem na strani gospoda. Ja, neč, pikica, tudi vidim to. Je bož, da tam peljete v cent, ker bomo plačali, ker tu ne ni nič. Tu ne mogoče 20 evrov, tam ne bo pa... Zgoj.
30 evrov je 10 rolc, je sekretno, kar je radilo taj državi. Dobro, pa ne bo 50. Gledajte, če enkrat tam toliko daro, da mu že nosilcem gledalo na braniku, ne, pa je popasti, ko nikoli ne veste. Treba se dobe zame, okay, gledalo, ste ne dobe zame že 50 evrov. Notrenji del si ne vidi, kaj je narobno. Ne? Točno tako. Ja. Ja, kar bo, pa bo in... Kar bo, bo, jaz ne znam. Jaz bom nič. Treba je porihati. Telefon si napisal gor svoj, ne? Mate, mate... Kaj si si ga napisal gor? Mate gor, ne, vse. To je to. Se pravi... Te zadeve smo pokrili, zdaj so pa še dve zadeve tukaj preostale. Tu vas vabim, da si ogledate naslednji audio posnetek v slovenskem jeziku, da se boste v temu v moji verodostojnosti pričanja sami prepričali. Ostane mi še dve stvari tukaj za upirt prst v njih. No ja, ena zadeva, katero bom takoj omenil, je The Prince Andrew. Se pravi, ti zbrat od princa Charlesa, sta dva sinova od kraljice Elizabete, je vedno v Britaniji, v Londonu, kadarkoli smo šli, kadar me je pelel vse sabo, je vedno imel še tretjega človeka zdravo. No, jih je bil še veliko, ki so za varnost skrbeli, ampak tiste še vidiš, ne. Ampak ta tretji človek, oziroma poleg mene, ti človek, ki je bil, tiste je bil pa financier. Tisti je bil pa človek, kako bi rekel, to je, ki greš noter v posebno, kjer najemajo vozila, avtohišo se pravi, to so luksuzna vozila, to so ljudje, ki obstajajo zaradi njih, tu, ki jih imajo pod palcem, je, kjer pač skrbijo, da so tu vozila taka, če ne, gre lahko pa zelo narobe z njimi. Tako se to dela. Je imel tretjega človeka, se pravi, gre čez njihov parking, izbere vozilo. Tretji človek, se pravi, tisti, ki je bil pa z nami, tisti financier, je pa vedno tako poskrbi za to, je pa tisti, ki je vedno za plačeval. In tako je šlo čisto popolnoma posod je šlo. Po restauracijah, za avtomobili, za vsem. Da ne bi slučajno kdo mislil, da je tu iz moje glave, ali kaj ta azga. Ta zadnja stvar, morda še najlepša. Gospa Tatjana Prokšljeva, lejte, gospa Tatjana Prokšljeva, tu je pa v angleškem jeziku sicer. Ona pa, kakor se jaz nje spomnim. When it comes to Dr. Prokšljeva, so okay. Vidite, je pa na šestem nadstropju tamle pred koncu iste zgradbe pred Krko. Šesto nadstropje mislim, da je, s pogledom na to ulico tukaj. Živela z mamo, pa mislim, da je še celo sestro imela, če se ne motim. Kaj pa gospod, katerega sem omenil, je oponašal psihiatra Kapša, da so dobesedno oponašali. Da so prav vsakič, ko sem prišel, to sem v angleškem jeziku naredil, na to kliniko, da so prav vzbujali tako vzdušje, katerega so ustvarjali takrat za pranjem možganov. Ali on recimo obstaja? Ne vidim, zakaj ne. Ne samo starejši, zaposleni, srednješolci, osnovnošolci, če hočete, taki 14, 12, 10, 8, 7, najmlajši, celo 5 let, mislim, če ni imela manj, so bili vpleteni v ta primer. Od poljske psihologinje otrok, mislim, da je imela 5 let, morda celo 4 leta, ko je že gledala mene, to mrcvarjenje. Ja, no, poglejmo si, gospoda, tukajle. Tukaj le, gospod. Tukaj pride gospod.
Hvala mu. Sing this way. Kdorkoli je. To je gospod, ki je ponašal psihiatra Petra Kapša. Petra Kapša. Tega jaz ne bi smel vedeti. Tega jaz ne bi smel vedeti, take stvari bi jaz lahko vedel. Samo lahko bi jih vedel s tem, da bi jaz tukaj bil v Sloveniji. No, jaz sem poznal Petra Kapša od 95. leta in njegovo ženo. Vse. Vsi so bili upleteni v ta primer. Tako se je Peter Kapš vedno oblačil, kot je dan imel svojo nošo takšno. Malo daljši suknič, kavbojke pa tako, takole v žepek, rokce pa tako hop hop. To je bila njegova značilna noša. Zdaj nekaj tukaj je olajševalnih okoliščin, morda bi omenil. Tale mehanik Frank je bil en manipulator. Ta človek mene ni imel, ne vem kako rad, res ne. Mislim, da je kar imel vpliv, da je kar vzbujal jezo, da je bil prav zaradi tega noter, ker je fatra prav našuntval in mamo tudi v eno tako psiho, češ, da jih jaz sovražim in da bom iz sovraštva šel in da bom rekel, češ, da so mi avto nastavili in da me je mama zajebala. Iz sovraštva, da bom to naredil in sam sebe zajebal in padel v roke psihiatrom. In tako, da je tudi prav. Morda je bila to stimulacija za moje starše proti men. Morda je bila stimulacija, za katero je Peter Kapša stravil moje mami, da je to primerna šola za me, češ, da sem nesamostojen, češ, da sem potreben, da bom potreben sam zase poskrbeti in da je to način, na katerega se ljudi uči. Ne verjamem. Ampak vseeno, tudi Tatjana Prokšljeva, katero sem omenil, ima olajševalno okoliščino tukaj v tem videu. Sedaj mi je gospa naredila veliko sranje. Ampak moram biti pošten. Je bila tista, ki me je upozorila med MK Ultra. To je bilo nekaj tazga, da nikdar v bistvu ne bi vam prišlo, ker možnosti, da bi ta stvar sploh vam prišla, so bile, hočete reči to, jaz mislim, da ne. To je šlo 28 let. Ampak njeno levoščevalna okoliščina čist na konc. Pa je ta, da je res povedala mi med tem postopkom MK Ultra, da so bili ljudje, ki so zaradi tega primera prihajali k njej. Tatjana Prokšljeva mi je povedala, za kar je bila menda tudi, so jo okarali ali kaj, ne vem kako. Mi je tudi povedala, oziroma iz tega lahko sklepam, če so zaradi takšnega postopka prihajali k njej, da omenjen postopek, katerega sem jaz danes razložil, da je 100% legitimen. Jaz sem, tako kot boste slišali policistom, povedal, da edino, kar jaz v bistvu potrebujem, je glede na dokaze, katere imam, da grejo tiste ljudi iskati z lisicami. In vse. Glede na to izjavo njeno pod med tem, ko sem mi pravil možgane, je tudi čisti logiki, da so oni to zadevo izpeljeval in se jo znal izpeljati do milimetra natančno. Tukaj, da je res privedla do tega, kar sem povedal na temu videu, da so točno vedeli, kako izpeljati to zadevo vrhunsko. Moram biti pošten. Se pravi, glede karkoli, česa drugi pa nimam tukaj v tem videu več za moment, vabim vas tudi na ogled videa, v katerem bom predvajal prenos same nesreče, no, kjer je tudi razvidno, da nisem nekakšen krvopivec, krvoločneš, nekakšna baraba, ki išče nekakšne probleme, ki je ta zgolj, ne. Da sem v prvi vrsti bil zainteresiran, oziroma sem zainteresiran za dobrobit ljudi, da sem zainteresiran za varnost, pa tudi za dobro počutje ljudi.
Ne zato, da bi kdaj v življenju zganjal neke zdrahe pa nekakšne stvari, neke take stvari. To je vse, dragi moji, zdaj vas pa vabim na audio posnetke. Hvala, Simone. Okay, so here's where the story goes. Da, nisem nič rekel, jaz sem šla ven. Aha. Ja, najlepša hvala. Ja. Kaj je bilo not, kje? Sestra sedi noter, bila je na telefonu, ura je 11:31. Vidimo. Točno tako. November 8, 2011. Gospa, jaz sem vprašal v petek, so me tukaj eno tako manjšo nesrečo, teda pri tole rampo. Ne, hvala. Vaša, teda, oziroma, ki imam malo rampo, dobro dan želim. To ni nas manjša. Ne, ampak pripravil sem tukaj mamo, kvrk, in tam sem proboval to parkirati, ja? Ja. Razumete? Recimo, in kaj potem zdaj je bilo? Razumete? Ja, razumem, da samo pa smo že, ker vas vidim, da ste kup. Ne, da kaj kup delam, da kup delam, da ne vem, da kaj se moram zdaj s tem upajati. Moram reči, kako agresivno mi deluje. Že če, kako ste vrata odprla, je bilo tisti so. Ja, je, ker imamo delat tele morbe, jaz sem skovi, da vem vse, da ne vem, kaj se moram s tem upajati. Ne, imam še, ja, v redu, povejte, kaj želite potem. Dobro, imel sem manjša nesreča v petek, ki je bilo 9:00 zjutraj. In zanima me, če imate vi kakšen videoposnetek, oziroma možnost, da bi si gledal ta videoposnetek.
Zdaj bi kamer imamo tle pod spode, zdaj če bo tovar na vrh. Pod spode, verjetno. Ne vem, če snema. Sobota pa na šef obrnem, ker jaz nimam. Lepo prosim, bi se dalo? Ni ga. Zdaj tako da samo da pišete mail, da mail je bol, mu napišete. Ok, lepo pa, prosim. Pa pol, pa bo se tukaj, na to bo se ima. Ali bo se ali bo se šel na policijo, pa oni pa ponovat pridejo, tako da zdaj to pa ne vem, bo se zmenilo, ne? Oni ponovat pridejo, se pravi... Ja, morate prijatno policijo. Ne, tako ne sreča, ne, tako ne vem, kakšno ste imel nesrečo, ampak pač prišli so pogledati kamere, če ste kaj videli, ampak zdaj tam gore ne vem, če se že. Aha, aha, aha. To boste malo preveriti. Okej. Okay. Vem, da tle je pod spod pred unim okozom, zdaj pa če gore tudi vidijo, pa ne vem. Veste, nisem pa nekoli preverjala, gledala kamer, tako da ne vem, dok je, kjer je spet, kar... Imate slučajno njegov telefon? Ne, to pa tudi ne bi dala. Nebena telefonska številka, ne bi dala tega. To je tako stvar, ki je to, ker zdaj na svetu... Zdaj, ker se policija prišla, ja, drugačno samo staj, pa tega dejavno ne bom gospod, ne, zdaj te pa pač... Varstvo podatko, ne? Zdaj, vprašam eno stvar, prosim, vi ste tukaj, a ste vi delo tovarno zdravilka, ste tukaj? Ne, ne. Imate kakšno koli vezo za tovarno zdravilka, nimate, okej. Ne, žal. Evo, narodotilo sem se. Zato da ti kaj dam nije na informacije. Niči da sem se... Okej. Dobra. Ja, srečno, adio. Dobro dan, želim. Jaz bi vprašal, rad bi preiskovalni postopek uvedel, prosim. Pa to to zgleda? No, to zgleda, da je bil v petek, ki so mamo pripravil pred, oziroma k zdravniku tam v ločni, veste, ki je tista kartina ambulanta. Ob 9 zjutraj sem imel tako eno manjšo nesrečo tam. S tem, da sem jaz porinil avto v eno drugo vozilo, ki je bil za mamo. No, zmenali smo te kupončke in kakve stvari smo uredili, jaz sem to tako je naredil. Niti, vi se pa zadevi, nisem pomislil, ne, vendar je nekaj spornih stvari tam, kar se je izgubilo pa te stvari. Recimo, zostali. To je bilo v petek ob 9. uri. Telefon sem v avtu pozvalil, ker sem naredil tukaj en video posnetek za delo, ko bi si morda lahko ugledal iz telefona, ki tam jasno. Date minuto, da skočem v avto. Nisem slišal. Seveda, seveda, tukaj da ste rekli. Sam na telefonu sem posnel, sve se skupim pa.
sem za gospoda trčil, je pa splet okoliščin, do katerega, kako je do tega prišlo, je tisto stvar, ki je meni sporna. Dogovorili smo se skoraj, da sem jaz njemu dal popolnček, tu je tu, se pravi, da popravilo zavarovalnice, oziroma škode v zavarovalnice, kljuje na njegovem vozilu in tudi tu. V bistvu meč drugega, samo pri celi zadevi je zelo, zelo sporna situacija. Se pravi, no, tu je pa tešno. Morda vse, kaj pa vemo. V glavnem, splet okoliščin, do katerega je prišlo, je bil ponovljen postopek iz leta 2006, oziroma 2005, ko so, oziroma tudi, no, te pa tiste, ki so se zakomplicirali v teh stvarih. Hvala lepa. Gremi s po telefon. Ja? Gremi s po telefon. Hvala lepa.
Pa bi lahko prosim skoristil še stranišče. Hvala lepo. Zavod, nisem mu, nisem mu, in
parku je, na tu prije auto, i moja smjer se tu zgore, ne, ne, i još mora nešto pao, mora se svi. Gdje sve kad se igram, dam u Rikvac, i gdje za to uvijem zajedno zavom, gdje auto za malo. Gledam se kad ne vidim, kad je ko, ko je, ne, kad je još na zajedno, i dobro, imamo na sreće kao. I da je zemlji u tebe, zvezdi te zabere. U zvezdi te zabere, zvezdi te zabere i te pola. Tu je on bom pošli toga stvar, pa pažu da se vidi šta je bilo u tim ljudi sa pjevama, ne? Da. Da. Znači, to je na dvije. Se bonus manje projektu je ne, izraziš pa auto stopne kao da sam će doma. Lišće se ne povaj, da će se moći se načinom, da kada je niti stvrlo za auto stvar. Lijeka dana moraš, lijeka 2006. Uvijedno 2005. I tu je to što je gospodin koji je ulupio, kad je bilo tukaj Sloveniji, za razpočelka MP Ultra, za kjeve je bila utjetena vaša policijska postaja, vi ste druga urednice znane, vi u srednjoj ste bili na prvom tem postupku, i ti se vas pomoći, jer te je ter se... Sam sam nadjelo sam u stvarciju. Što da vas je bilo, kove? Pomoći se vas, kad se sam srećao gospoda iz Ukrajine, kad je Rus, i bi zavljavao se znanjem, bio je tukaj banalno, nešto se to za drugim gospodom iz Belorusije, za kojim je nekako Sergej. To bala trenirano ime Sergej. No, vi ste mi dala replika, kad je vas pogledao, ta gospod, te je to drug Sergej iz Belorusije, se to razmoto zvano, kako ste vidio. Mi mogu verjeti, kako smo mogli biti to dobro. Zar tega se skloni se zavljavao, vi ste čisto polno se znači. Leta, se pravi ta Belorus, kateri je bolj spasa tukaj pri celu, da mi bo pomagal v temi zakazi, da se dva tisto četvratega. Je po šestih mesecih, štirih mesecih bil tukaj, ki ti kaže, da mi bo mogo pomagati, kakšne težave se ima. Kakšne bo težave, da bi vam mogo pomagati. Veste kaj, težava je v temu, da bomo naredil preiskavo, da je zvezi tega, kar smo razdelili v njeno. Ampak možda mi za vas je obrežim, kako se mi je zavljeno prišljeno. Če pa ne imate tega, bom pa prav se zem, da je bilo za policijska, če mi je zelo. Na grožko se sam. I je zelo zavljeno za tega. Na stvar je o tem, da po 60 mesecih na početnem automobilu, iz predhodnjeno porovko. Je sad je nekaj naredilo, ne vem, kako je naredilo se vrnjeno nekva, se lahko vrnjeno na tato dobiti, da je tudi enačno. Vozilo, katero vozilo se to ne? Vrnjeno se, imamo te vrnjeno se štirite. To je dobro, to lahko, ampak pa mi dovolite, da to vrnjeno. Zdaj se gre, da se gre.
Gledajte, ne mogu stopiti za... Ne, delate mi opet, ja se sprinjam s tem. Samo delate mi opet o pjesku 5.11. Pustim vas zgodbo iz 15. Ne, ker je to zaradi te zgodbe sam. Je to zaradi te zgodbe, ki mi je zelo skupaj. Ne, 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 no, 15. ima 100 vježe, za katero ste vi tudi naredili preiskavo. Zdaj se zdaj zmeni, kaj bomo zdaj se menila. Po 15. ima se bomo zgodili, da je to 2005. Zdaj je to, da se zdaj zdaj. Beba, zdaj mi zelo, da se skupi, gledajte, vsem v novinarstvu, delal sem pa tudi z policijo v Ameriki. Zdaj se zelo potrebno tako, da se razumem, da vam pa boste potem se odločili pa sami si te imate. Ne bomo zelo več v 5 minut. Imate 5 minut. Če bo res, če bo 5 minut bom izključil, da gaj pa ljudi je tam tam delo ime. Če pa če sem sem, da se bom odlačil. Če pa da rečem, če pa res razumem. Ja, jaz sem hvaljeni, da sem docelo. Jaz sem zato sem pa še me sem odlačil, da sem jela, ker imamo manje, če bo mislim na prej, da bo ti. Zdaj, ja, ne razumim. Pa da se ne bude policista na počasno, ali tukaj svoje. Pa da je odkreno, da bi tudi želel vidjeti nekak tega, tega konstruberta, oziroma te, da bi jo boš nema. Veste kako je, jaz sem videl, da imajo to ene kamere na tej zgradbi, ne? Tukaj. Na tej zgradbi sem videl od crte, od te ambulante, da imajo neke kamere, tam tukaj pa, s katera sem se pogovarjal, se spodno, je meni umenira, ne, se pravi, da so napačne kamere na zdravju, ki bi lahko zagotovile ta predvajanje tega posnetka, da je imena tudi da policija, da se policija oglasa, ne, se pravi, da policija se je razglašala tam na njih, teda se policija oglasa, da oni pa se tako izdajajo in tako naprej. Da, lahko mi je dostal tudi eno, en tak elektronski naslov, ne, tako da bi jaz tudi želite vam predvarjati nekaj, ki se ga nisem uporabil, če zdaj zdaj, kot sem jih zdaj v tem poslov, ne. Če bi poslov tukaj jaz, tole, sporočilo gospodu, ne, da bi se bi želel vidjeti ta posnetek, ki ga v vsej verjetnosti je že prijetno bi ga bi predvarjal, ne? Vam pa zagotovo bi ga predvarjal. Ta posnetek ni nekako sporen, kako kakoli, tukaj se gre za eno drugo zadevo. Tukaj se gre za delo, za zadevo, da če te bom imenil, po čestih mesec je ta Rus, ki je živel v naši hiši, če bi se na enem mesec zgradila delo. Mislim, tukaj je zelo zelo sporen, pa katero sem imenil. Pelo malo bi se tu v ambulanto in je ali tam je pelo tam in je povinil avto točno v vozilu od gospoda, z katerega si mi je povinil vozilo iz vrste. A tle je pa z gospodno stvarno. Je to bilo rekordno za dobrete, še ti nisem policijo? Ne. Vem, če je bil gospodovan kot ne. Ne, jaz mene zanimalo, če je gospod uredil, veste, če je, da se dogaja, kaj je gospodom za prvo stvar. Na automobilu ni bil, na njegovom automobilu ni bil ljudje pripravo, da ne vem čak se, ni bil ljudje pripravo, na očetov smo automobilu, jaz sem vodil očetov avto. Je pa bilo predvidu češče s plastiko, ki je se pravi tudi odbijač. Malo je zelo. Malo, ampak mi on sada dobi. Vse to je v avto mora. Vse to je zaseljeno vse. Nekaj sem pa se pogledal. Leta 2015, da se pravi, ne? In ta Rus v Sloveniji ne spomnil na tisto zadevo, kaj so imeli. Mene se spominjal, kako se je on tam bil na protestu in so leta 2015 v vseh teh objektih, kjer bi lahko bile kamere stacionirane, sem na to garažo noter, ki bi se lahko videl, da ima se tudi tako garaži, obrnjena na patentlac,
Posob tam bom šel, da bom dolgo do kac, da bom dolgo do kac, slišal, da bom dolgo do kac. Pravi me, da te bloke imamo tu stanovno kvalitiku za striženje. En gospod tam, da te je odprl trgovino potem za računalnike in tako naprej. Na vse te lokacije mi je peljal, zakaj je to stvar na bilo? Na bilo je zaradi tega, ker so poslen, da bi jaz pašel bistvo na policijo, če ali mi rekel, da tega automobila tam ni bilo, da tako so me pa hrano zdane, da je automobila ni bilo in da je avto pašel in da razen je vse, da si dal avto nazaj, zdaj bomo pa mi avto povinili naprej, in ti ne da bi ti vedel, da si dal avto noter. To me zanima. Se raz, če pogovarjate, še nekaj zdaj imamo že to dostanje. Je se više rad meno, da je še šimo drugo koncesto, ali je to? Vsekako da je še še vsakno koncesto moj. Hvala, da je malo za nekaj čakor. Ti se vidite, znate? Ja, jaz pa še po registracijstvo. Prvo. Ok? Najlepša hvala, da sem rač. Iskreno pa vrezen za psihijo trijo, zaradi tega bo se bi to naredil. Hvala lepa.
da te kažu lepa iz Kurca. Mislim, pravo da moram pogledati progresu da je ovo.
Ja, vi čakate pa za prizor od prikrila, znači da potere veliko čakate pa na te, to je nešto. Vi imate svoje? Ja, dužno sam negdje domar na kontrolu, to sam što šli do mene, mi sam to svi. A, to je dobro, na najbolje. Ok, pozabil sem, da je bil še eno vozilo drugi.
parkiramo. In posledično sem poškodoval svoje in od tega gospoda dozvira. Jaz nisem zaradi kritike. Z gospodom sva zmenjala informacije v drugi. Jaz sem dal kupon, vse je bilo vede, gospod ni imel nič. Dva je manjša poškodba, hitrost je bila, ne vem, morda 5 km na uro, ki sem bolj imel po najmanj. Ne pa opraske na mojem automobilu, pa je vse napredilo tisto plastiko. Ne, tudi odbijak, če se vidi. Na stvar je v eni drugi zadevi. Stvar je v tem, da to, kar se je meni zgodilo, se je zgodilo, ne vem, če je bilo ravno to, vendar gospod, v katerega sem jaz polimil avto, je bil natančno gospod iz leta 2005, ko je en gospod iz Belorusije bil zadeljen meni, se pravi mojemu primeru Enki Ultra. Zdaj, kaj je primer Enki Ultra? Mene se za Amerike vozim tukaj v Sloveniji od leta 1995. Z drugerami. In tudi v Sloveniji, ampak tudi druge po Evropi in po svetu. In ta gospod je bil leta 2005 zdeljen od gospoda Borka Pahorena. Kot nekdo, ki bo mene pomagal ukazati, da je ta primer Enki Ultra stari. Njegove ideje je bilo oziroma je zrej. Srečal sem ga na Poljsku, smo se srečali. Ima tudi slovensko punco. Ne vem, kaj se je zgodilo leta 2005, zato je on pisal v Torinu. Mene tukaj ne bi smelo biti leta 2005. Jaz bi moral biti vse pravili v Ameriki, ker 11,5 let nisem šel za Ameriko. Leta 1995, pa tam do sredine, 2006 na eno Evropi ne bi smelo biti uradno. Nikdaj nisem tukaj pošel na obisk, sredine tako. Spolna zadeva je tukaj to, da je bil gospod, v katerega sem jaz avto Torino, popolnoma isti gospod, v katerega je on Torino, oziroma tako sem se mislil z njome. Ta gospod dela v Krpi, tovarni zdravil Krka, kot voznik je rekel. On je bil včasih, mislim, da voznik peških kamion. Potem pa, ko se je to zadevo v pletu, je dobil promocijo, se ga dam na boljšo pozicijo in potem, ne vem, tako, še vedno je rekel, da je voznik, ker ga mi ni povedal, da je včasih voznik kamion. To je jaz povedal. In ne vem, kaj je postavila tako zasebnem automobilu, zasebnem automobilu mora. Dobro, stvar je v tem, da leta 2015, mi je tudi Sergej iz Belorusije povedal, se pravi gospod, katerega je Bor Pahor, da ni manj dovolj, mi je pomagal ta primer dokaz. Se začel delati pa na eno drugo postopko, glede tega primera, glede tega glavne nesreče, avtomobilu. To je biti to, da garaža to ne zavljamo prije. Začel sem insistirati, da to se bo meni zgodilo, kot se je meni zgodilo s tem avtomobilom, in da se bo to meni zgodilo na tak način, da bom, to bom moram še pokazati, da bom porinil avto njih tako nazaj, in takrat, ko bom jaz avto rinil nazaj, da se bo pa ta gospod, v katerega sem jaz avto porinil, iz garaža in mene do zale kar bližo. Jaz bom bil tist, ki mi bo pomagal na ta način dokazati primer, češ, gledko češ, kot da avtomobila tam ni bil. Jaz, ki sem ga pa nazaj rinil, se pa avto tam pokazal, da sem po njega avto porinil in češ je tu pa tu, i to bo meni pomagalo dokazati eksplode. Pelal sem na vse lokacije, ne samo poleg te ambulante tukaj, ampak na vse lokacije zraven, od garaže, notranje, do
zgrad, kjer bi lahko bile kamere. Do Petrola, do treh stanovanj, ki so, kot sem povedal, da skoraj kar pokazal. Vi hočete povedati, vajte, vidite tole, ja. Vse ta stanovanje je mene ta bilo uspravljeno. Ta le trgovina, ki bo gospod računalno, ker tam noče je mene tega. Vaj, mi hočete zelo dovek, da to, da to je te, kot neki, ki že nastalo na tem. To je bil sklep po tvorišči. Jaz hočem pa povedati, da se mi stupi za nas. Ja, to povedate, mi hočete nekaj. Mene je, psihijatrija slovenska, ki se je vodila to zadevo v Sloveniji, na vod na povelje gospoda Pahorja, oziroma Milana Kučana, ožigosala za paranoidnega šizofrenika. In zdaj boste vi, policisti, to zadevo dokazali za me, zaradi tega, ker jaz poznam tudi tega gospoda od Maurice, se pravi... Pa ne, kako ne vidite, da kažem, te vidite... Vi boste naredili zapisnik, pa vatira, da ste šli psihijatra, to je vse, ki ste naredili. Pa še gospoda predsednika države odvajen, danes, da je hvatil s tem primerem, s tem sklepom okolišči, mene porim, češ v območju psihijatrije, če je zmano nekaj narobe, to sem povedal, Jaz bi mogel zdaj da videti teorijo zarote česte tega automobila tam smo zelo. Nabil so celotno pranje možgano, češ, kje je drug psihijatr tukaj, v teh blokih z jednom Tatjana Trocer, ki mi je leta 2015-ga pomenila samo, če bo še enkrat omeno, NTA Ultra na internetu, če pridemo iz skrb, in to so naredili kram prej. To zadevo bi je zgodilo podrobno, vidim, da glavno na te dole, vse tudi, zdi se mi, da nam je sporna ta zadeva. Ampak tudi ne. To zadevo bi se moral narediti. To zadevo bi se moral narediti. Ja, ja. Tu poslušam, veste kot čas? 28 let. Vaša policija je pa to stvar izvajala. To bi ja povedal, pa ne bila pa ne ono zapiša. Zdaj ste, ki je rekla, ovo definitivno ne mora nič narediti, ne? V četiri zadevi, prosim. Vsi smo mi zdravstvena stroka, da mi ga prezovali, da vedem tih, kako je rekel, da... Ne, jaz sem vsem prosil, da boste vidi prezovali. Jaz samo, dovolite da povem, gospod Dragman, ki je kupil, zgrado, kjer je bil bivšim narkatorom, kjer je tam, zdaj je Maurica noter, se pravi, da moji biti tole tukaj. Ne, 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 je tudi da slik Harvey Norman. Harvey Norman, varnostniki so imeli noter zgrade Harvey Norman, da nove ne mese. Jaz vem, tega eksperimenta deli. Ne bi bil pritaljano, na to Harvey Norman, to so nekaj varnostnike nekaj, pisali. Ne bi vedel, da so da skupaj del zgrada. Jaz teh stvari smo zgodljega, ne bi sem uvedel. Pa izve, od začetka Harvey Normana, ja ne znam, kako je Harvey Norman. Tam so se preselili do drugih del zgrada. Bil sem v Ljubljani, kjer imajo te kamere za svoje tole. Se pravi za svoje, kjer imam za svoje te, za svoje premoženje, kjer čuvajo te zadeve. Se pravi, gledajte, očitno, da nekaj tukaj je tazga, da zgledim na to, da je psihijatrija te stvari delala, in zgledim na to, da je psihijatrija pošla ponovno proti meni vez, odprt, profil proti meni, zgledim na to, da je gospod Pahor tega gospoda tam iz Belorusije meni delil, zgledim na to, da se te stvari udajo, in tako naprej. Očitno je to stvar za policijo. Počekajte, in očitno je vi morate. In bo mi pa očitno to zadevo, ne? Jaz sem zatoval, z našim vrstvim nadalim in potem... Ampak nismo, lejte, nismo se vse uvalali. Nismo šli tam.
Nismo se vzeli časa, da bi povedal, da bi vam dokazal, glede gospoda tam, ki ima tisto trgovino tam, z računanje. Glede ljudi, ki katero... Glede na vane sem vam pokazal, da tiske znam, da se vse znam. Da je vrsto vremenja veza tam. Da je vrsto vremenja veza tam. Zapisnik, takoj postopek proti predsedniku države, takoj, plus proti dvem psihijatrom, da se uvede. To zahtevam, tudi na policijski postopek. Ne bo se naredil. Potem se postopek po mene drugem inštitucijo obore. Ampak želel bi pa prosim vaše ime. Podavate od vas. Policijska zastranja okay, lep dan želim. Vse, ker sem se predhodno pogovoril z gospodom iz te ambulante Krka in je omenila, da verjetno imajo nekakšne kamere, ker je nekaj, da vi policisti se pogosto tam ustavljate. Pravi, vidimo, že s tem razstopom, kjer bi se znani, bi dobil, želeli bi biti posmeti tega, kada je se želeli, da je to pravi, da je Kjer je gospod rekla, da možda bi nam gospod posredil, možda če bi se nam ovo pisal, napravo je doktor, da je doktor. Da, da je doktor. Res ne vem, a on je to je doktor. Fino. Stvar je temu, da tu prijavljamo Lila, tu se vi tam pogosto ustavljate in če bi policija prišla, tu sploh ne bi bil problem, ta bodo posmeti, ki bi se dobil, se pravi posmeti obstajajo, ki je ena stvar. Druga stvar je, da se je bil njihovo, ne bi bilo nekoga s tomu bilo, če dobil. Ne, ok. Ok, in nisaj posmeti, da nemamo še se ugotavljamo, da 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 se ugotavljamo. Ok, dobro, pa sem že odgovoril. Hvala lepo, ajde, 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 ajde,